Papež Frančišek se je 30. junija srečal z udeleženci mednarodnega simpozija, ki ga je v Rimu organiziral Mednarodni svet kristjanov in judov. Kristjani in judje v Rimu skupaj živijo že skoraj 2000 let, čeprav njihovi odnosi skozi zgodovino niso bili brez napetosti, je v govoru dejal sveti oče. Spomnil je, da je Rim mesto, kjer sta pokopana apostola Peter in Pavel, ki sta kot stebra cerkve. V Rimu se prav tako nahaja najstarejša judovska skupnost vzhodne Evrope, njen izvor pa sega v dobo Makabejcev. Frančišek je nadalje dejal, da imajo vsi kristjani judovske korenine. Mednarodni svet kristjanov in judov je zato od začetka sprejel različne krščanske veroizpovedi. Vsaka na svoj način pristopa k judovstvu, ki je tudi zaznamovan z različnimi tokovi. Krščanske veroizpovedi najdejo svojo edinost v Kristusu, judovstvo jo najde v Tori. Kristjani verujejo, da je Jezus Kristus Božja beseda, ki je postala meso na svetu. Za Jude se Božja beseda izraža predvsem v Tori. Obe verski izročili imata kot temelje enega Boga, Boga zaveze, ki se je razodel ljudem po svoji besedi. V iskanju prave drže do Boga se kristjani obračajo na Kristusa kot vir novega življenja, Judje pa na učenje Tore. Ta tip teološkega premišljevanja o odnosu med judovstvom in krščanstvom se je po papeževih besedah začel prav z Nostra Aetate, ter se na tem trdnem temelju lahko in se mora še naprej razvijati. Pri razmišljanju o judovstvu je drugi Vatikanski koncil upošteval 10 postavk iz Silberga, ki so povezane tudi z ustanovitvijo Mednarodnega sveta kristjanov in judov. Na nek način so to že bili zametki prve ideje o sodelovanju med svetom in katoliško cerkvijo. To sodelovanje se je uradno začelo po koncilu, predvsem pa z ustanovitvijo Komisije za verske odnose z judovstvom leta 1974.